Pozdravljeni, dragi, moje ime je Matic Leva in dobrodošli v novej epizodi Project Ozone 2. Stvari se ful dvijajo. V inventorju, kot vidite, že imam storage cele. To zaradi tega, ker sem naredil par questov. Questi sami po sebi niso nič posebnega. Zaradi tega jih tudi nisem snemal, ker pač ne vem, kaj točno naj snemam. Tukaj smo. V bistvu naredil sem ME Drive, to smo naredili na kameri par epizod nazaj. Potem smo naredili Drive Fixture, ki pač ni problem narediti. Drive Fixture. Fixture. Wow, ok. Mislim, radite oba kora, ki smo že tudi naredili prej, pa dobite en Drive Fixture, to. Pol sem pa še naredil storage cell, jaz sem naredil kar en stack. To bo zaradi tega, ker jih je tečno craftat. Ker v bistvu rabite storage model tier 1. In pol to skraftate z certus quartzom pa elektrotinom, da dobite ven storage component. In ker se tale storage model 1 nema stacka, ne, se splača to narediti v crafterju. In potem na koncu sem dobil tu storage komponente in iz teh storage komponentov lahko naredite na taki način ven storage cell. In kako za to uporabljati? Finta je, da prvo kot prvo, ne, ME omrežja lahko imajo samo 8 mašin, pa še ne rabiš kontrolerja. Kar meni, da lahko jaz tu postavim tale glass cable, pa dam gor na glass cable prvo kot prvo... Prvo kot prvo, no. Zakaj zdaj ne najdem stvari? Kom so stvari šle? Če si že prej to imel noter? Kaj se dogaja? Kaj se dal vsem noter? Ne, to je prazni krejt. Kaj se dal vsem noter? Ne, to je iz RF Tools. Ljudje, kaj se dogaja? Kam so mi šle stvari? What? Tu noter niso. Ja, kam so pa šle? Tu noter. Prazen čest. In pol sem se spomnil. Tu od zadaj sem jih dal. Imel sem jih tam, pol sem pa kotil, da rabijo energijo. In ker sem že imel tu le ta energy acceptor narejen, sem jih kar tu postavil na tale glass cable. Toliko, da pokažem, kak dela. V bistvu vzamete glass cable, date gor drive fixture, pa date noter storage cele. Zdaj, nažalost, jih ne morate shift klikati, morate dejansko vsakega posebej noter premakniti. In predmeti se shranjujejo v teh storage celih pol. In pol tu imate terminal in ta terminal lahko v bistvu vi date karkoli hočete. Evo ga. In to je shranjeno v teh celicah. No, malo me cuklo. Vidite, tu piše dejansko 63.024 bajtov uporabljenih. Pa shranjeno 663 tipov. Bistvo, kako to deluje, je, da vsaki predmet, ki ga vi shranite, pretvori v bajte. In v en storage cell lahko shranite 63 različnih stackov itemov, torej pač, ne vem, kako drugače rečem, pač 63 različnih itemov lahko shranite noter. Ampak ne gre se, stack se ne gleda pod 64 itemov, ampak je neomejeno. Torej, vi lahko shranite milijone in milijone cobblestona v enem storage cellu, pa še vedno bo to štelo, kot da ste samo en tip shranili, ok? Pol tisto zgoraj, ne, ko pa piše v bajtih, pa v bistvu pomeni, koliko ste shranili. Torej tisto, ko smo rekel, da je shranili milijone in milijone cobblestona, to se pa šteje v to, koliko bajtov se porabi. V bistvu vsaki predmet se spremeni v bajt, pa se porabi. Zdaj ne vem, če je točno to ena na ena, ker vidim, da imam tu cel stack Fluix Perlo, pa pol skoraj pol stacka glass cable-a, ampak še vedno porabi samo 63 bajtov. Tako da mislim, da to ni glih ena na ena, neko se pač to pretvori, ne vem kak. Mogoče celo dva itema, en bajt, ali pa kaj tajega, mogoče, ne vem. Ja, smiselno je, ker to en stack, pa pol stacka, pa 14, 18, 20, torej 50, 64 pa 50, pa tudi to ni, da je bila dva itema, en bajt, ne vem, neko pretvori pač. In vam celo lepo kaže, če je to polno ali prazno. Ne vem, če ste opazili, ne, ampak naenkrat lahko letim,
pa levo zgoraj nič ne piše, da bi karkoli letel. Ha, vi tega ne vidite, ker kamera to prekriva. Lahko jaz to premaknem? Lahko premaknem, evo ga. Tu spodaj nič ne kaže, da bi letel, ker če bi imel jetpack, pol bi pisalo, koliko še imam RF-a. Naredil sem si divizijo armor. Torej, to naredite tak, da opravite zivicijo ingot, to nič posebnega, mana steel, zivicijo essence, diamond fused, mana essence, vidite, raw mana essence, diamond, munisijo block, ki se naredi iz, no, ki se naredi iz munisijo essence-a, nič posebnega, pač to ni nikaj posebnega. Kaj je point je v tem, da grete to skozi vsaki tier magical crops armorja, to naredite iz Spectre armorja, Spectre armor, torej Spectre iron, smo mi dobili v mob sistemu, to naredite iz titaniuma, za titanium morate iti na Mars, ampak to smo mi že šli, to dobite iz diamonda, diamond dobite iz gravitajta, gravitajt sem že pokazal, kak se dela, ne, reinforced skeleton helmet, tudi vete, kak se dela, ker sem spolj naredili farmo za bitle, mimo grede, tu sem naredil eno napako, torej imel sem tule spawner za te hrošče, pa sem ga uničil, ga je tale vacuum chest noter sebe potegnil, pol ga je pa vacuum chest dal v tale crate in iz tega crate-a ni mogel iti v tale storage sistem, pa je šel v tale trash can. Ta sem si en spawner za hrošče uničil. Vse verjetno jih nemo več rabili, mislim skoraj zihar sem, da nemo več rabili, ampak toliko da vete, pač sem naredil mini napakico. Cool, to sem samo hotel pokazati, da pač vete, kaj se dogaja, pa prijem jutri nazaj, pa bomo šli nadaljevanje epizode snimati. In evo nas nazaj. Naredil sem si seznam vseh mašin, ki jih rabimo, zato da še naredimo ME kontroler. Prvo sem si hotel pisati kot za vsako surovino posebej, katero mašino rabimo, pa kakaj sestavine rabimo. Na koncu pa sem gotovil, da ne rabimo nič druga kot vodo, pa sulfur. In iz tega lahko s pomočjo teh mašin, pa seveda osmim or. In iz tega lahko s temi mašinami naredimo vse, kar rabimo. Torej, zdaj moram skraftati. Danes moram skraftati en elektrolitik separator. Zdaj pa zanima, če je to kaj posebnega. Elektrolitik separator. Je to kaj posebnega? To je enrich alloy, ni problem, iron ingot, redstone, elektrolitik core, gold, osmium, enrich alloy, nič posebnega. Ok, super. Torej, tega, to nič ni posebnega za narediti. Oxidizer, da vidimo. Oxidizer. Rabimo pa, to imamo, dynamic tank, steel bucket, nič posebnega, personal chest, nič posebnega, ka pa basic gas tank, pa tudi nič posebnega. Ok, to je to. Kondenzator, to so stvari, ki jih za prvič delam. Kondenzator, mislim, da se napiše. Njop, ka pa. Ne, to ne. Kako pa, kako se vam napiše? Kondenzator. Rotary konden... Kondenser? Mislim, da je kondenser? Ja, okej. Osmium kristal. Enkrat še moram iti pogledati. Dissolution chamber chemical infuser. Kondensentrator, ok, kondensentrator. Evo ga, pa smo ga dobili. Tisti R pomeni rotary kondensentrator. Cool. Energy tablet, to, basic fluid tank, nič posebnega, basic gas tank, tudi nič posebnega, super. To tudi lahko naredimo. Chemical infuser, chemical, no. Chemical infuser. Ok, nič posebnega. Super, nič posebnega. To je to, kaj pa pol dissolution chamber, upam, da je tudi nič kaj. Dissolution chamber. Ma ja, basic gas tanki, atomic alloy, to že vse imamo.
In predvidevam, da tudi chemical washer ni nič posebnega. Chemical, verjetno washer, ki je, tega je malo več, kot sem si mislil. Steel casing, ok. Steel casing, mislim, da še malo neka. To pa crystallizer še. Crystallizer. Ok, tudi nič posebnega. Zdaj moram pa skraftati. Se zapomnili, koliko gas tankov moram narediti? Ker jaz si nisem namreč zapomnil. Pa brez skrbi. Ne bom tega kraftal na kameri, ker verjamem, da bo to zelo tečno. Pa ziher nijamo vsega še, kaj bi si želel človek. Recimo to tega, ako skraftam kar tak, Atomic alloy. 4 rabim. Kaj te zvem, koliko jih rabim? Pa 2 sta bila dovolj. Upam, da še imam steel casing. Oh, enga! Kak enga? Pa daj no. Machine frame, koliko imamo reinforced? Samo resonant, ker smo vse v resonant spremenili. Torej moram jih vzeti, recimo, 16 totih, pa jih... Ne, rekel sem 16 totih. Pa jih spremeniti v... Iz hardened v... V reinforced, ne, ker rabimo... Za steel casing rabimo reinforced, pa black plastic, pa steel ingot. Dobro, to je mogoče za naslednji, zdaj pa še 2 basic gas tanka. Zdaj imam pa problem, da nijem več tih... terminalov dovolj. Ker smo samo 3, zdaj pa enega sem skraftal. Enega imam tu dole in pol ne morem 2 receptov na enkrat kraftat. Tako, super. Torej, basic gas tank. Kako nijem 8 juma? Po mojem je tale crafting grid ne dela, bi jaz rekel, da še koma išče stvari, ki jih lahko naredi. Steel smeltamo. Mogoče se vam to zdi neproduktivno, ampak ugotovil sem, da pressure chamber zgleda, da nima rada steela iz immersive engineeringa, ampak hoče nujno imeti steel iz Tinker's Construct. Torej moramo zdaj tam naš sistem, kjer pač imamo tale steel, torej jeklo. Okej, okej, to ni vredo, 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 tako, never active. Evo ga, zdaj bo tu naš steel dejansko. In ta steel bi lahko zdaj mi, mislim, to situacijo bi lahko rešili na 2 načina. Prvo me zanima, če smo ga rešili, ne, nismo ga rešili, dalo ga je dejansko v drover z tem stilom. Kar pomeni, da če mi, vzajmo en jungle drover, pa še en storage upgrade, pa še en void upgrade, tako, pa še en tape rabimo, joj, skoraj pozabil, tape, tako. Pa da vidimo, če se da to rešiti situacija. Torej, načrt je, da odstranimo tale ingot. Tako. Postavimo tu novi drover, kjer bo pa noter tale steel ingot. Tako. In tu nekje bi mogo biti to. Evo ga. To je slave, controller slave. Tam je controller, joj. Kak sem jaz počasen. Pozabil sem, že dam tam kontrolerje. Tukaj, ne? Torej, če postavimo zdaj tale jungle drover dole. Pa napačno mesto sem ga postavil. Tu ga hočem, tako. Pa naredimo tak, bi mogel tu biti 65. Oziroma 67, že ja. Ker je verjetno iz nederja še prišel, kiri. Ok, kar pomeni, da če mi to razbijemo zdaj, malo bo zalegalo, ampak niti ne za hudo. In samo klikamo. Bomo avtomatsko pretvorili ves steel, ki ga imamo, v steel iz Tinker's Construct, ne pa v Immersive Engineering. Evo, imamo ga 9000. Super! Ker, če ne vete, torej ti drover kontroleri delajo dictionary vmes. Avtomatsko v dictionary. Dictionaryajo, torej, če imate vi, recimo, steel iz enega moda, pa steel iz drugega moda, to avtomatsko skupaj združijo. In tudi tale recept za pressure chamber se bi dal narediti tak, da bi delal na obeh vrstah jekla. Ampak pač tisti, ko je delal modpack,
je to enostavno pozabo. No, čisto tak povejeno. Pozabo je. Tako, pa to damo sem noter. Odlično, tako. Zdaj mislim, da bi stvar mogla, skoraj da mogla delati, ker sem se ful dolgo ukvarjal s tem, zakaj to ne bi delalo. Mislim, da bi bil to razlog. Aaaa, to še vedno krefta. To traja celo večnost. Pa tudi mislim, da to ne moramo pospešiti, ker imamo okolo in okolj laserje. Me zanima, če grejo laserje skozi druge laserje, da bi v bistvu imeli še več laserjev. Kaj zdaj? Item begins with casing. Steel casing. Evo ga, cool, to je to. Pa imamo steel casinga. Super, lavrimo naprej kraftat. Tak, zdaj imamo pa vse. Kondensatore, separator, chemical oxidizer, chemical dissolution chamber, chemical washer, chemical infusera 2, chemical crystallizer. In vse to bi moglo biti dovolj, da mi zdaj naredimo ta osmium kristale. Zdaj pa me še zanima, če imam jaz osmium or. Osmium... or, ne, imamo 26.000 osmium ingoto, ampak osmium ora pa nimamo. Zdaj vam reči, da ga imamo tukaj, no, če bom lahko pristal. Shiny ore, stone, certus quartz, tungsten, yellowrite, zinc, uranium. Okej. Še zadnja opcija, da imamo v nederju. To je res zadnja opcija. Upam, da bo dejansko tam. Osmium ore, da vidimo. To je že skoraj polno. Titanium, mana infused, shiny, sapphire, silver, diamond, tin. O, osmium ore, super, 40 jih imamo. Nice. Osmium ore se da dobiti tam, torej mislim, če mi tale production line tule v nederju malo spremenimo, pa v bistvu osmium ore oziroma osmium essence blacklistamo, evo ga vidite, tu imamo za 6 noter, blacklistamo, oziroma ne, tule ore spremenimo, torej osmium ore tule nekje odstranimo, evo osmium ore odstranimo, pa ga tule dodamo poleg, bomo začeli v nether dobivati osmium ore v tale ender chest. Če ga bomo rabili še več, tako da to je super, odlično. Na tak način lahko dobimo zdaj res ogromne količine osmium ora, če hočemo. Na napeto. Zdaj moram pa to nekje postaviti, neko platformo narediti. Postaviti, da dobim cel kup teh kristalov. Me pa še neka stvar zanima, predvidevam, ne? ME controller... Da, ta stvar, ja, radim 2 osmium kristala za vsaki kontroler. Osmium shard. Zakaj se še pol to naprej uporablja? Osmium shard. Osmium clamp. Dirty osmium dust. Osmium dust. In osmium dust se pol zasmelta. Zakaj bi te kdo to uporabljal, mi povej? To se mi zdi malo čudno, da bomo rekel. Hydrogen chloride. Kaj te zvem. Nočem sploh vedeti, kaj to pomeni. Rad bi še preden samo zaključimo z epizodo. Neka druga rad naredil in sicer Deep Dark. Deep Dark. Rabimo pa Bedrockium. Torej, Bedrock že imamo. Pa Bedrockium ingote 4, wow, zdaj sem se precej upočasnil. Pa Octuple Compressed Cobblestone, joj, sem počasen. Octuple Compressed Cobblestone, tako, evo ga. To mislim, da je mogli biti sposobni dati mi noter v QED, pa... tu imam nekaj me Mercury ingote še noter, kaj ta zvem. Torej, v kote, tako, pa Octuple Compressed Cobblestone, pa Bedrock. In to nam da portal to Deep Dark. Tako. Super, to je bil en quest končan. Pa še en quest imamo taki. Nekje. Tukaj. In sicer Beyond the Core. Portal to the last millennium.
Portal to the Last Millennium. Portal to the Last Millennium. Kako se pa to naredi? Burnt Quartz, Carved Eminence Stone, kar porabimo nič posebnega, ne? Nič posebnega. Burnt Quartz. Tak in tak imamo. Super. Pa rabim še pa Clock. Clock pa tudi ni težko narediti. In lahko naredimo še ta portal. Ampak v te portale bomo pa šli. Seveda se nesto narobe naredil. V naslednji epizodi. Teda, to je bilo to, drage davci. Če ste živali, dajte lajkat. Naročite se še za več Project Ozone epizod, ker zdaj postaja končno zelo zanimivo. Še par epizod pa bomo imeli ME sistem in pol bomo lahko končno autocraftali stvari. Oh, kaki užitek bo pol. Pol bomo tudi spremenili bazo, nekot razmišljam, da bi toti centralni del čist noter v grezno, da bi v bistvu bila taka kotanja in bi v tisti kotanji gor po stranicah imeli CPU-je pa terminale pa tak full fancy bo zgledalo. Pogleda bom, mislim, da RF Tools ima tudi neke panele, kjer vam kaže, kakve porabo energije imate, pa vsega tega, da bomo poskušali tako narediti kao neko futuristično. Poli si se kotanje ven, bo pa pač tak okoli trava, pa tak naravno. Nekot tak imam načrt, samo bo to kar trajalo, ker moramo pol vse tote čase spremeniti v preseliti v ME sistem, pa ne vem, kam naredilo z tistimi tam, to bo treba nove kable tja spelati, pa gor interfejse, mislim, da interfejse, oziroma storage base, pa na tistega tja, pa ki še manj kjerga, pa tam še eden, pa tam sta še dva za Living Rock, pa Living Wood, ja, bo še kar tak malo dela, da bom vse to organiziral, ampak mislim, da bo to svetovno, tak da, naročite se bodoče epizode, užijete še naprej in čao, bo!